V Šmihelu veliko potreb. Proračuna v prvi obravnavi pod streho. Sevniški vrtec Cicivan praznuje 40 let. Dober večer. S tem tednom so dokončno oblikovane sestave novih svetov 23 novomeških krajevnih skupnosti. Njihovi člani so namreč potrdili nove predsednike oziroma predsednice svetov, nad celotnim postopkom pa je bdela petčlanska občinska komisija. V Šmihelu bo na čelu sveta še naprej Miro Škupca, ki v novem mandatu pričakuje izvedbo nekaterih ključnih projektov, predvsem infrastrukturnih. Krajani pritrjujejo Škupci, da je najpomembnejše... Predvsem tlele pločnik od cerkve gor do Košenic je obvezno treba, tamle tisle ekološki otok treba urediti, ker je obupen. Tole me zelo gre na jeta, vse me bo hudo, ker ima sosed je bil skor moj, ne, jaz sem imam tlele hišo. In mi je nerodno reč, ampak tole bi res bilo treba podrti. Do ureditve pločnikov ob Šmihevski cesti v dolžini 100 metrov in propadajoče burgerje v domačije, ki skupnosti resnično ni v ponos, ni prišlo zaradi pomankanja politične volje, je prepričan Miro Škufca. Čeprav je bil denar zagotovljen, se je zataknilo pri odkupu nepremičnine. Ko je prišlo do razkoraka med ponujeno ceno strani občine, pač to je bila uradna cena, določena strani sodnih cenilcev in je obvezujoča, in med pričakovano ceno kupca se je zadeva ustavila in je obstala v predali. V Šmihelu pa čakajo tudi na nov most na Smrečnikovi ulici pri Vrtnariji, kjer se bosta vozili lahko srečali, pešci pa bodo hodili po pločniku. Načrti, projekti so seveda že nekaj časa pripravljeni za dokončanje Smrečnikove ceste, predvsem v tem delu, kjer smo zdaj. Predvsem ta most preko potoka Težka voda. Projekti, tudi denar je bil zagotovljen, da se za letošnjo leto to izpelje. A se je tudi tu ustavilo pri odkupu nekaj kvadratnih metrov zemljišča pri sosedu, dodaja. In ne nazadnje je za krajevno skupnost pomembna tudi izgradnja nove obvozne Šmihevske ceste. No, letos pa je občina kot naročnik, kot ta pobudnik, da se zadeva čim prej spelje, naročila izdelavo projektne dokumentacije, torej projekt je pripravljen. Tokrat pa bo potrebna politična volja na direkcije za ceste, saj gre za državno cesto. Občina pa bo morala seveda odkupiti zemljišča. Po izvolitvi novega in precej prevetrenega škocjanskega občinskega sveta se je ta na včerajšnji seji prvič spopadel z obravnavo konkretnih in za občino pomembnih zadev. Svetniki in svetnice so tako soglasno potrdili člane delovnih teles, znana je tudi sestava petčlanskega nadzornega odbora. Občinsko proceduro pa sta v prvi obravnavi gladko prešla tudi predloga proračunov za prihodnji dve leti. Občinska uprava je, za razliko od minulega mandata, svetnikom v obravnavo tokrat prvič predlagala dveletni proračun. Glavni razlog za ta korak je, kot poudarja župan, predvsem v možnostih črpanja evropskih sredstev iz naslednje finančne perspektive. Kada se pojavi neki določen razpis, je potrebo v 14 dneh ali v enem mesecu zadevo oddati, ti pa nimaš v proračunu postavke in seveda spet sklic občinskega sveta predstavlja to težavo, da pa vidimo nekak prednost. Dovolj široko smo ga zastavili za vse te razvojne projekte, ki smo si jih zadali. Nekaj več kot 6,2 milijona evrov je proračun za prihodnje leto težak na prihodkovni strani, medtem ko bo iz občinske blagajne predvidoma oteklo slabih 6,7 milijona evrov. Od tega bo šlo dobrih 60% za naložbe. Med njimi po finančni plati izstopajo predvsem izgradnja vodovodne infrastrukture in kanalizacijskih sistemov v aglomeracijah. Gremo zdaj v projekte. V izdelavo še povezovalnega voda od Stare vasi do Dobruške vasi. Mi kanalizacijo v samem Škocjanu imamo narejeno, v Hrastuljah prav tako, v Zavinku prav tako, v Stari vasi prav tako. In seveda, da to hrbtenico povežemo in priključimo na obstoječo čistilno napravo. Hkrati je predvidena še izgradnja kanalizacije v Grmovljah, znatna sredstva pa bo občina namenila tudi za izvedbo krožišča pri poslovni coni. V proračunu za leto 2016 pa bodo, kot pravi župan, del pozornosti namenili jedru Škocjana. Predloga proračunov pred drugo obravnavo na občinskem svetu čaka še 15-dnevna javna obravnava,
v kateri ima zainteresirana javnost možnost podati pripombe. Otroško varstvo v Sevnici so organizirali že v 30. letih prejšnjega stoletja. Vrtec Ciciban pa ima svojo organizacijsko samostojnost 40 let. Jubileju so posvetili pozornost z razstavo in svečano akademijo. Leta 1951 so temelje sodobne predšolske vzgoje začrtali z dvema oddelkoma pri tovarni Tanin in na glavnem trgu v Sevnici. Leta 1970 so zgradili prvi vrtec pri šoli, kmalo za njim se je začel razvijati še današnji osrednji, ki ga letos obiskuje 432 otrok. Na tem mestu je najprej delovala enota Pika Nogavička, to je bivši samski dom Lisce. Potem se je dogradil zraven še montažni vrtec Marlesov. 2008 pa se je začela gradnja tega centralnega vrtca, v katerem smo danes. Vrtec je dobil organizacijsko samostojnost leta 1974. Takrat so v jasli sprejemali 3-mesečne dojenčke, v oddelku je bilo po 30 otrok, vzgojiteljica pa brez pomočnice, je nekdanje razmere opisala prva ravnateljica. Takrat smo se skupaj usedli, vedeli smo, kaj je treba narediti, in nobeden ni vprašal, koliko je pa to vredno. Nobeden ni vprašal. Samo mi smo samo mirno delali in zagnano delali. Visoki standardi za to področje, uveljavljeni v samostojni Sloveniji, so otroško varstvo precej podražili. Večino stroškov krije občinski proračun. V sevniški občini v povprečju plačajo 23% starši in 77% občinski proračun tega zneska. Tako da smo potem deležu plačila iz občinskega proračuna zelo visoko v slovenskem povprečju. Vključenost otrok v vrtec se iz leta v leto veča. Danes 36 oddelkov obiskuje prek 600 vrtičkarjev. V Goreni vasi so namenu predali del asfaltirane ceste in sicer gre za nov odsep na Kremen. Odsek je pomemben za tam živeče prebivalce, pa tudi za ostale, ki imajo v tamkajšnjem zaselku vikende in zidanice. Gre za zadnjo od sicer več naložb v infrastrukturo na območju Gorenje vasi in okolice. V zadnjih letih so tako poskrbeli za ureditev vodovoda, cest in telefonije. Mislim, da je Gorenja vas ena tista, ki zelo skupaj drži, dobimo velik posluh oziroma imamo pri občini Mirna, ki nekako zmeraj sofinancira poleg prispevkov tudi jasno vseh krajanov in občanov, pa tudi ostali, ki imajo tukaj zidanice ali vikende. Odprtje cestnega odseka na Kremen so pospremili s kulturnim programom, dogodka pa se je udeležila tudi cvičkova princesa Maja Žibert. November in december sta meseca, ki med pridelovalci zelenjave veljata za mrtvo sezono. Zato so se v Združenju za ekološko kmetovanje Dolenjske, Posavja in Bele krajine ter Društvu kmečkih žena Semič odločili, da bodo ta čas izkoristili za strokovno izobraževanje. Za prvi večer so izbrali predavanje o zelenjadarstvu, o izbiri sort glede na termine setve in pobiranja ter pridelavi zelenjave preko vzgoje sadik, ki jo zagovarja agronomka Fanči Perdih. Pri ekoloških semenih je največji problem, da tudi škodljivci jih imajo zelo radi. Zato so semena prava vaba za škodljivce. Če pa mi v platojčkih, v lončkih vzgojimo sadike, sadiko potem prenesemo, je pa težje nekak nek škodljivec tako hiter napade kot recimo samo seme. Pa še nekaj prednosti ima pridelava zelenjave preko vzgoje sadik, pravi Pertihova. Lahko prestavimo sezono, prav tako se lahko izognemo neljubim vremenskim prilikam. Lahko takrat nekje na nekem zaščitenem prostoru vzgojimo sadiko in ko pride čas za sadit, lahko posadimo in še vedno bomo imeli pridelek. Ne? Če gremo pa takrat šele sejat, se pa zna zgoditi, da bo pridelek prepozno oziroma da rastline ne bojo mogle dozoreti. Zbrani so zanimanjem prisluhnili tudi predavanju o zeliščarstvu in praktičnim nasvetom, kako urediti spiralno gredo in kam posaditi zelišča. En namen imamo tudi na učnem vrtu dr. Drganca, narediti en zeliščni vrt na pobudo kmečkih žensk. Tega se bodo lotili spomladi. Že prihodnji mesec pa v društvu načrtujejo nov izobraževalni večer. Takoj v decembru imamo že kulinarične delavnice, delali bomo žlinkrofe,
potratno potico bomo pekli, tako da to bo za pred novoletni, pred praznični čas. Načrte pa imajo tudi za prihodnje zimske mesece, pravi Škofova. V novomeškem šolskem centru dvakrat letno odprejo vrata bodočim dijakom in študentom. Še pred februarskimi informativnimi dnevi konec leta predstavijo vse programe, ki bodo izvajali v prihodnjem šolskem oziroma študijskem letu. Največji šolski center v Sloveniji je v 30 letih razširil število poklicev, za katere izobražujejo v 8 šolah. Mladi se lahko vpišejo v srednjo strojno, elektro, gradbeno, lesarsko, zdravstveno ali kemijsko šolo, tehniško gimnazijo, srednjo šolo v Metliki, višjo strokovno šolo, starejši pa v enoto za izobraževanje odraslih, ki svoje znanje pridobivajo tudi v sklopu medpodjetniškega izobraževalnega centra. Mi v naslednjem šolskem letu razpisujemo 32 poklicev plus na višji šoli 7 izobraževalnih programov. Danes so jih predstavili osnovnošolcem in njihovim staršem. Pri strojni sem gledal, kako so naredili vrata za avto, pa tako. Zanimivo v bistvu. Nekako vnaprej še mislim, da obe ne veva, kam bova šli, ampak pogledava pa vse možnosti. Enako, najbolj pa iz tega področja tukaj pa morda kak kemijski tehnik. Poklice so šolarjem najbolje prikazali zdajšnji dijaki in dijakinje. Pa ste že od nekdaj razmišljali, da bi se našli v tem programu? Nikoli tak zares, pač zmeraj je bilo bolje šale, pač na koncu sem pa končala na strojni. Mene je veselilo strojništvo, potem sem pa šla pogledat sem na dan odprtih vrat in sem rekla, to je to. Kot pravi David, letno razpišejo približno 1300 prostih mest. Od 800 do 900 mladih se vpiše v srednješolske programe, med 200 in 300 pa je rednih študentov. Centri medgeneracijskega učenja, ki delujejo pod okriljem slovenskih ljudskih univerz, obeležujejo prvo obletnico delovanja, zato so se danes po vsej državi odvili številni dogodki in delavnice. Častni pokrovitelj projekta je predsednik vlade Miro Cerar, projekt pa so podprli tudi številni znani Slovenci. Na Dolenjskem je v projektu 5 Center za izobraževanje in kulturo Trebnje. Center za izobraževanje pa pravzaprav javni zavod, ki podpira, promovira, razvija vseživljenjsko učenje. In del vseživljenjskega učenja je tudi učenje s pomočjo izmenjave in med generacijami. Tako so danes v različne delavnice vključili vse generacije, od najmlajših do najstarejših. Premalo se zavedamo, da je veliko tega znanja oziroma, da se vsi učimo na drugačen način in to se še toliko bolj opazi, kadar se učijo različne generacije skupaj in se lepo dopolnjujejo. Projekt so podprli tudi lokalni ambasadori, ki menijo, da je medgeneracijsko povezovanje ne samo dobro, temveč nujno. Govorimo o modrosti in izkušnjah starejših in radoživosti in veselje mladih, ki pravzaprav to skupaj se prepleta. Življenje pa danes pravzaprav doživlja hitre spremembe in tako smo vsi prisiljeni se v svoji življenjski dobi neprestano učiti, neprestano pridobivati nove izkušnje. In to, kar danes spremljamo to, ko starejši z mlajšimi uživajo in delajo okraske, mora postati pravzaprav en pojav, ki ga bomo vsakodnevno spremljali v naših skupnostih. Danes tako centri medgeneracijskega učenja obeležujejo prvo leto delovanja, v katerem se je v sklopu tega vseslovenskega projekta zvrstilo več kot 730 dogodkov. Za konec še na travnate površine. Če so bile včeraj oči nogometnih navijačev uprte v slovensko reprezentanco, pa so danes popoldne za svoje navijali v Novem mestu in Mariboru. Kljub zgrešenima 11-metrovkama so slavili Štajerci. Potem, ko so Mariborčani na novomeškem Portovalu pred 10 dnevi gostovali na tekmi rednega dela državnega prvenstva, pa sta se ekipi danes pomerili v četrtfinalu pokala Slovenije. Tudi tokrat so slavili Mariborčani in sicer z izidom 2-1. Povratna tekma v Mariboru bo 3. decembra. Sledile bodo nove tekme in nove priložnosti za zmage. Hvala za pozornost in lep večer vam želimo.